Dobro jutro. Sem se odločila, da bom danes malo posnela, kako izgleda moj dan. In ura je po moje 5:30. Tako da, evo. Moram skoristiti čas, ko moji mulčki še spijo, pa Deniska še spi. Tako da, jaz sem prišla zdaj lepo v moje skladišče oziroma pisarno. In bom začela malo ustvarjati, ker to je v bistvu po mojem mnenju, no, ne po mojem mnenju, je dejansko edini čas, ki ga imam jaz v teh dneh za ustvarjati. Tako da vam kar pokažem, kaj bom delala. Ok, najprej moram pospraviti ta nered tukaj zadnje mano. Se vem, ne zgleda preveč razmetan, ampak vseeno, meni se zdi, da je mečkam preveč stvari nametanih in potem se ne moram zbrati, kaj vse bom delala, oziroma mi misli skozi uhajajo na ta nered. Tako da, najprej to, pol pa končno stvarjanje. Takole, meni je končno uspel pospraviti, mislim, končno se ni bilo tako velik. Pa prej, da vam pokažem, kaj bom danes ustvarjala. A vidite tam čez okno? Sneg pada. Ful dobro, prav noram redko, ko me je danes zjutraj tale sneg presenetil. Sicer, na srečo še nisva zamenjala zimski gum, tako da... Tako, in zdaj otroc bodo imeli veliko vesela zunaj. Upam. Ok, tako, zdaj pa kaj bom jaz danes delala? Po moje sem dve stvari. Ena je, da moram končen tale okvirček sestaviti, se pravi spucati pa sestaviti. Pa imam pa tle le novosti za Mavelu in moram kakšno voščenco iz njih narediti in mislim, da bom naredila iz tehle štempilk, ki prav paše v tale zdajšnji čas, ker mislim, da moramo biti vsi bolj kaj ne pozitivni. Tako da vas v bistvu kar povabim, da gremo skupaj ustvarjati. Sestavljeno, tako da to je za mano, zdaj pa voščinice. Ok, kako se jaz lotam, oziroma kako se bom jaz sploh lotila te voščinice? V bistvu bom si najprej izbrala vse, oziroma najprej si bom izbrala štempilke, potem bom malo pobrskala po Pinterestu, da vidim, če imam kakšno idejo, oziroma če tam najdem kitaza, ki bi mi bilo ful všeč. No, pol pa pač dejansko se lotam izdelave, od začetka do konca. Tako da, dejmo. Tako, ko sem že prej rekla, bom uporabila tole štempilko oziroma ta set, ki je dejansko velike ne za novo leto oblikovan, ampak ima take lepe napise spodaj. Vse bo še v redu, po dežju vedno posije sonce. No, tole in pa potem se zna zgoditi, da bom uporabila še tale šopek tulipanov, ki ga bom naredila s telimi lušnimi štempilkami. Tako da, kako bo sama postavitev še zgledala, pa še nizem, čišči zihar, ampak sigurno bo pa šopak zgledal takole. Ok, se pravi, najprej moram izrezati tele lušne tulipančke. Jaz jih imam v bistvu kar takole že lepo na zalogo pripravljene, da jih pol sam izrežem, oziroma, ko bom imela malo več placa, ne placa časa, si jih bom pa tudi tako izrezala vnaprej. Tako da dejansko... najprej moram te tulipančke izrezati, pa šopak narediti, pol se pa lotam naprej. Muzika.
ca imam ja šopak pripravljen, moram dejansko sam še pogruntat, kako bom to štempilko komponirala gor in razmišljam, da bi tale srečno, da bi ga takole na vrhu tisala, potem pa pod žil vedno posije sonce, bi pa v bistvu odtisala na benerček, sam da vidim, če ne bo prišlo. Tako da sem mogla najti drugač in bom verjetno na mes benerja kar eno tako črto oziroma en tak trak si izrezala iz papirja, pa vse skup takole prilepila. Jaz sem si, sam če bom zdaj našla, kam sem dala, sem si napisala eno tako ful redo idejo. Mislim, da imam tenut. In sicer v bistvu tale šablonca, tale izrezek, da bi uporabila dejansko samo tale zgornji del in bi ga nekak takole ukomponirala, ker pač dajmo uporabiti tiste stvari, ki jih imamo doma. O, kulsko! O, ja, evo. In ga bom dala gor in dol. Tako da jaz zdaj tole ven zrežem in se vidimo zelo, zelo kmalo. Fajn vse za sabo lepo spraviti, malo časa traje, malo potem je vse lažje. Ok, zdaj, ko imam tele dve ven izrezane, jih bom sam na hitrco obrezala, oziroma jih bom ljubom, če imam sam dve, en košček, pa nič kaj nekaj, da bom ful razmišljala, kako veliki, oziroma da bom nekaj ful natančena, ker to bom naredila jaz s tole že tukaj. Evo, se pravi. Zdaj v bistvu, bolj kar razmišljam, bolj se mi zdi, da moram jaz dejansko najprej vse tele osnove lepo prilepiti, pol se pa vsega skup naprej lotiti. In ko imam vse zalepljen, oziroma prilepljeno, oziroma kakor hočeš, potem dam, potem začnem odtiskovati. In sicer meni je najlažje seveda tle treba preveriti, da imam pravilno obrneno vse skup. In meni je najlažje, če si eno po eno stvar postavljam. Jaz uporabljam napravo Misti, ker mi je tako odtiskovanje veliko, veliko enostavnejše, ampak vse skup gre tudi, če te naprave nimaš. Ti jo pa toplo priporočam, če veliko odtiskuješ, ker res naredi vse skup veliko, veliko enostavnejše. Jaz sem uporabila blazinco Black Jack od Catherine Puller. To je blazinca, ki je meni trenutno najbolj pri srcu, ko pride do črnih blazinc, oziroma ta blazinca ni čist črna, ampak je taka zelo temno siva in to je meni všeč, da ni tista črnina, oziroma se mi zdi, da dodaje na tako misterioznost, če uporabim temno sivo namesto črne. In
narediti celo voščilnico, potem še bolj zanimivo. Evo, prvi del je, zdaj pa še spodnji del. Tega bom pa vtisana bolj proti dol. Evo. In ga bom vtisana kar z isto črno bliznico. Zdaj, bolj kar razmišljam, bolj se mi zdi, da bi bilo boljše, če bi jaz tle uporabljala namesto te temne sive bliznice, da bi uporabljala svetlo sivo, ampak hej, kar je, je. Ne bomo se zdaj sekirali, ker bolje je važen namen, kot kar kaj drugega. Evo, še prilepim tele lepe tulipančke. Jaz jih bom prilepila 5, oziroma šopek. Tako da dejansko predno se lotim kakršnega koli lepljenja. Bom jaz si tale šopek takole lepo postavila, da bom približno vedela, kako ga hočem imeti. In glede na to, da imam tle ful veliko praznega prostora, se moram organizirati, oziroma moram tele tulipančke postaviti tako, da bom ta prazen prostor čim bolj zapolnila. Evo, nekako tako. Zdaj jih moram dati sam še lepo na sredino. No! evo ga. Nekako takole. In še tegale ničkanga, ki ga bom pa v bistvu prilepila kar na tale zadnji pecel. Čisto spodaj, pa bom dodala še mašnico. Ker pač brez mašnice nekako ne gre, ni lep šopek, tako da evo tako. Ok, zdaj ta postavitu je res vrhunska, ful mi je všeč, tako da kako se zdaj, kaj zdaj naredi, da bo pač, da bo lepo stalo. Ok, tega bom dala stran, ostale bom pa dejansko z enim prstom, jih bom držala tlele. Na drugi strani jih bom pa dejansko takole dvigala. In pa, ups, ne smej se mi premikati. In pa potem prilepila. Jaz uporabljam lepilo Multimedium v mat verziji, tako da me ni nič kaj preveč strah, če se mi slučajno zgodi, da se mi lepilo kam narobe prenese. Oziroma, da kje ven pokuka, ker ko se posuši, pride mat verzija, oziroma pride ven mat barvi. Evo, tlele mi je pokukal ven, tako da me nič kaj veliko ne skrbi, ker kaj jaz naredim, vzamem pinceto ali pa kakšno drugo mečko, bolj ostro stvar in obrišem. Jep, jaz obrišem kar v svojo roko. Šment, ker načeloma tile so, ta lepila so taka, da niso škodljiva za naše telo. Ker se meni zdi, da na tej voščilnici manjka še, oziroma da je mečkem preveč prazna, potem nisem prej razmišljala, si bom pomagala z novo dropsi, oziroma z novo lepilnimi, ne lepilnikimi, 3D tekočimi perlami, se pravi, to pomeni, da kad se posušijo, ohranijo 3D obliko in bom narisala takole 3D pikice, kot sneg danes jutraj. Ne sneži že pri teh tulipančkih. Ne, sej se hecam, ni fora zdaj toliko v tem. Mislim, nočem tle ustvariti sneženja, čeprav načeloma bi ga lahko. Fora je v tem, da s temi pikicami se da zelo lepo zapolniti prazen prostor. Še posebej, če prej ne razmišljamo, tako ko jaz zdaj nisem, da pač bo tle en prazen prostor, katerega bo treba zapolniti in kaj že vse prilepljen, je potem malo težko to popravljati z kakšno embosirno srajčko oziroma s kakšno štempilko, razen če imaš doma kakšno štempilko, ki je v obliki pikic oziroma ki ima, ki je v obliki pikic, s pikicami, no. Se pravi, da bi pikice odtisana s kakšno nežno sivo, nežno, mogoče roza, zeleno, ali pa celo zelo, zelo, zelo nežno sivo, da zgleda že kakor da je belo. Takole, moja voščilnica za danes je končana. Jaz upam, da vam je všeč in dejansko, da ste se iz izdelave voščilnice kaj naučili, kaj še upam. Upam, da vam je tale vlog bil tudi všeč in če bi hotele videti še kakšne podobne,
Dajte mi spodaj v komentar napisati, da ja, ali pa puste like, všeček, pač ker vsak všeček šteje. In seveda naročite se na moj YouTube kanal, ker skoraj nas bo 1000, to res je wow. Tako da je evo to, kaj sem še hotela povedati. V glavnem, to je to. Zdaj vam še pokažem, kako zgleda, kaj jaz pridem domov iz jutranje službe. Dobar dan! Mi je zem dal rožo šalko. Ojojoj. Ne snimat. To je to za danes. Vse veste, naročite se, lajkajte, pa pustite komentar, če vam je ta video všeč in če še hočete videti še kakšnega. Jaz se za danes poslavljam, upam, da se vidimo zelo, zelo malo, da takrat pa en ful velik objem, en koš poljubčkov in fajn bote. Čau! Smiljaš gre! Aha, danes imam družbo.